Živjo in pozdravljeni v še eni epizodi, tretji epizodi, kaj že, ne vem. Pozabil sem. Sej, jaz zmeraj to pozabim. Zdaj pa gremo. Prišel sem komaj iz jame. To sem že tretjič danes povedal. Jep. Ker pač sem mogel večkrat snemati. Enega slajma sem našel, ker jaz tukaj imam tisto ta dobro. Aja, pa mislil sem zdaj. Okej, to imam res na glas, ampak saj me slišite, a ne? Okej, zdaj gremo naprej. Šest naročnikov, vesel sem. Aja, texture pack. Dobro, texture pack bo malo drugače, ampak zdaj samo še iteme pripravim. In pol. Kako je to možno? Da sem dobil manj. Slišal sem slime. Zdaj jih imam točno šest. In zdaj točno tri, ja. Ne vem, kaj je tule. Ampak našli smo spawner, kar je zelo dobro. In malo bom tulet naredil, samo nisem slišal česa. Tule je lava. Aj pa tako, na 10 epizod mislim, da bo svet za to bom dolgo. Pač, ker to eni delajo, pa bom tudi jaz. Okej, gremo. Hop. Okej. Rož ne rabim več. Okej, naprej. Pol bom šel pa v jame. Zdaj pa gremo še noter. In vzamemo kobis. Ne vem, zakaj sem dvakrat kliknil, ampak sem. Evo, pa imamo pol headshotov. Zdaj damo. Tako bo dost. Ja. Ne vem. Malo več je bilo vzeti. Ker ti da en koliko bi mi se eno hrano. Ne, še imam tisto. V redu je. Ne vem, zakaj. Ja. Večji čest. Pa button bom. Ne vem zakaj, ampak pač. Sekat. Drevesa.